Dober večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Pred nami je za mnoge najlepši čas v letu. Božično-novoletni prazniki ponujajo priložnost za druženje, veselje in povezovanje. A nimajo vsi te sreče, da bi ga doživljali tako, saj jih preveva stiska in tesnoba v srcu. O tem in še nekaterih drugih vprašanjih se bom nocoj pogovarjal z novomeškim škofom, monsignorjem Andrejem Glavanom. Dober večer in lepo pozdravljeni, gospod. Dober večer in pozdrav vsem poslušalkam in poslušalcem. Nekako sem že nakazal najno osrednjo rdečo nit nocojšnjega pogovora, a še preden se lotiva teh vsebin, še o nekaterih drugih vprašanjih, ki so zaznamovali čas in leto 2016. Bliža se torej konec leta, ko mnogi delajo obračune, evidence, kako se je izteklo, kateri cilji so bili uresničeni in kateri nas morda še čakajo. No tudi za novomeško škofijo je bilo to leto polno dogodkov, to je normalno, seveda praznovali ste desetletnico ustanovitve. Kako, če vi potegnete sedaj črto pod to leto, kako ste vi doživljali to jubilejno leto in prvo desetletnico ustanovitve škofije, ki jo vodite? Res, 7. aprila smo se spominjali ustanovitve škofije in potem 12. junija obletnice, ko je škofija zaživela, ko je bil umeščen, ko sem bil umeščen kot prvi novomeški škof. Ko gledam nazaj, najprej človeka prevzame to, kako naglo čas beži, se mi zdi, da se v teh 10 letih zvrstilo toliko dogodkov, da bi to moralo biti pravzaprav veliko daljše obdobje. Res je, v športni dvorani Leona Štukla smo imeli sklepno praznovanje desetletnice ustanovitve škofije, veličastno slavje, na katerem so sodelovali združeni zbori, otroški in odrasli, in pa tudi orkester slovenske policije. Lepa udeležba škofov, kar 10 nas je bilo iz Slovenije in Hrvaške, tudi zelo veliko duhovnikov in tudi vernikov, tako da smo napolnili razmeroma kar veliko športno dvorano. Kaj smo v teh 10 letih delali, dosegli? Veliko je bilo tega, če pomislim samo, uresničili smo kar morda večino svojih načrtov, razen tistega, kar je preprečila finančna stiska, to je namreč imeli smo v načrtu tudi ustanovitev klasične gimnazije, pa to tega nismo potem uspeli. Smo pa obnovili škofijsko-romarsko svetišče na Zaplazu, smo obnovili oziroma uredili center za duhovne vaje v Krakovskem gozdu, potem obnovili smo škofijo, predvsem je pa zaživel tudi Barogov zavod, kjer je veliko teh ustanov, ki uspešno delajo in imajo kaj pokazati, tako da smo na vse to ponosni. Krona teh slovesnosti je bilo pa gotovo posvečenje 4 škofijskih novomašnikov, ki dajejo pravzaprav največ upanja in so nekakšna res krona teh naših prizadevanj in lahko rečemo do neke mere uspešne pastoralne dejavnosti. Kakšni pa so odzivi, morda tudi drugod po Sloveniji? Je bila ustanovitev teh 3 škofij, poleg Novomeške je bila leta 2006 bili ustanovljeni tudi Celjska in Murskosoboška. Se je to pokazalo za kot dobro odločitev? Danes bi lahko rekli čisto na kratko, da se ne moremo predstavljati, da bi škofije ne bilo. Verjetno imajo tako tist tudi druge škofije, ker poznamo podobne situacije, podoben razvoj tudi pri občinah, kot je znano, da so mnoge bile prav, odkar so bile samostojne, uspešne. Tako da jaz mislim, da se je ta zavest, bodi si v duhovnikih ali v vernikih, že ukoreninila in danes se mi zdi, da smo na njo vsi ponosni.
No je pa v letu 2016 odmevalo tudi še kar nekaj drugih dogodkov. Recimo nedavno je bila v javnosti aktualna sodba Ljubljanskega okrožnega sodišča, po kateri mora sklad kmetijskih zemljišč in gozdov na Škofiji Ljubljana zaradi dolgotrajnega vračanja gozdov na področju Mozirja in Radovljice plačati skoraj 16 milijonov evrov odškodnine. Torej to nakazuje, da so še vedno nekatera nerešena vprašanja v odnosu cerkev državam. Kako vi gledate na to, kajti tudi odzivi v javnosti so zelo različni, kar se tiče tega vprašanja? Res je, v javnosti so vedno, če smem tako reči, razne kosti, ki se glodajo. V minulih letih je bila to predvsem mariborska kriza. Zdaj v zadnjem času se je pa veliko pisalo, mediji so veliko poročali in zlasti v tisku se je obravnavalo ta zlasti odškodnina za nevrnjeno premoženje ljubljanski nadškofiji. To nas po eni strani boli oziroma zlasti, ker se izkorišča na stalne napade, cerkev v Sloveniji je taka in taka, cerkev v Sloveniji. To se stalno podarja, vendar to ni cerkev v Sloveniji. Cerkev v Sloveniji smo vsi krščeni, vseh 900 duhovnikov in župni in tako naprej. Če so posamezniki morda zakrivili ali pa sprejemali napačne odločitve glede tega ali onega, to ni cerkev pravzaprav v glavnem kriva. So cerkveni predstavniki, vendar ne pa cerkev nas v Sloveniji. Glede teh odškodnin bi pa še tole rekel, da je praktično ta gonja sprevržena, namesto da bi odgovarjali tisti, ki v 20 letih niso vrnili tega premoženja in potem ne bi bilo nobenih odškodnin, zlasti pa ne obresti. To so ministrstva in posamezniki v upravnih enotah. Je pa zdaj cerkev pravzaprav kriva, ker zahteva tudi po zakonu, kot ji pripada, odškodnino. Gospod Škof, tudi v luči tega, kar sva govorila zdaj v predhodnem vprašanju, se navezujem na papeža Frančiška, ki je ob izvolitvi in imenovanju za naslednjega poglavarja Rimskokatoliške cerkve večkrat razburil javnost opozoril nas z nekaterimi citati. Recimo, eden od njegovih je, citiram, kako si želim cerkev, ki bi bila revna in ki bi bila za revne. Zdaj, kako ste vi razumeli te njegove besede? Je morda tudi v tej izjavi čutiti neko kritiko dosedanjega delovanja cerkve, da bi morala bolj prisluhniti, bolj delovati v korist revnih, ali kako vi vidite te njegove izjave? Res je rekel, da si želi ubogo cerkev za uboge. Se pravi, da bi bila na strani ubogih, da bi preprečevala izkoriščanja, pa tudi morda tam, kjer je cerkev res bogata, uporabljala morda za lajšanje bede, za pomoč ubogim in podobno. Za slovensko cerkev lahko rečemo za večino škofij, razen morda trenutno, da ima ljubljanska škofija nekaj več premoženja, ki ga je dobila po denacionalizaciji. Nekoč so bile vse škofije uboge, ker so imele to in samo to, kar so dobile od župni. Nikdar niso, saj v minulih desetletjih, niso imele svojega premoženja. Pa tudi danes. Večina škofij je ubogih, da ne rečem, da so nekatere prav zaradi teh raznih kriz na beraški palici. Važno pa je, kako pomembno je, kako se premoženje uporablja. Ne koliko ga je, ampak za koga in v kakšne namene se uporablja, ker končno revna cerkev tudi ubogim ne bo imela kaj pomagati. Kakšna pa je morda solidarnost med samimi nadškofijami in škofijami v Sloveniji? Dejali ste že večkrat tudi, da seveda ljubljanska nadškofija razpolaga z nekaj več premoženja, medtem ko mariborska vemo, v kakšnem stanju se je znašla, potem pa ste tu še te manjše škofije. Ja, do neke mere smo gotovo med seboj tudi solidarni. To se je pokazalo zdaj ob mariborski krizi, ko smo morali dati vse škofije neko garancijo za bankam. Potem smo bili solidarni, ko je šlo za odkup dolgov pri cerkvi v Košakih.
smo zbirali po vsej Sloveniji. Ne. Seveda je pa to, nihče pa ne pričakuje, da bomo zdaj si kar tisto premoženje, ki ga pač škofija ima, da si bomo razdelili, ne vem, po kakšnih deležih. To so pač, to je dediščina zgodovine in pravnih oseb in kot sem poudarjam še enkrat, pomembno je to, kako se to premoženje uporablja, ne koliko ga kdo ima. Če se še nekoliko povrneva k papežu Frančišku, on je v zadnjih letih, odkar je papež, večkrat presenetil z nekaterimi izjavami in svojimi stališči, tudi glede splava, glede istospolnih porok in nekaterih drugih odprtih vprašanj. Kako vi vidite te njegove izjave? Nekateri ocenjujejo, da gre za izvrsten PR strani Vatikana, drugi v tem vidijo, da papež želi nekoliko modernizirati cerkev, približevati stališča sodobnemu času. Kako vi umeščate te njegove izjave v kontekst, v ta širši okvir? O papežu Frančišku se res veliko govori, veliko piše, navadno pozitivno, čeprav so tudi take, kot pravite, da je to nekakšno propagandno govorjenje. Jaz mislim, da je iskren v svojih izjavah, gotovo pa ne gre za neko modernizacijo, ali pa še manj za popuščanje, čeprav se znotraj cerkve, bodi si klerike, pa tudi laike. Veliko krat sliši, da pišejo o tem, da bo vse uničil, da bo nekako ima napačne poteze, napačne odločitve, ampak nasplošno v svet zelo pozitivno piše o njem. Še enkrat podarjam, ne gre za modernizacijo nauka, gre pa za nove pristope. Glede nekaterih teoloških in moralnih vprašanj gotovo ne more biti sprememb. Pa ne bo to glede splava, lahko rečeš, ne bom obsodil tistega, ki to naredi, nikoli pa ne bom rekel, da to ni greh. Podobno tudi glede drugih stvari v cerkvi. Res pa je, da je prišel naproti nekaterim obrobnim, zlasti pa tistim, ki trpijo, bodi si v zakonih, v družinah, in je prišel naproti s tako imenovanimi hitrimi postopki za ničnostnimi postopki, da bi razveljavili, se pravi, da se ugotovi, da nekateri zakoni so bili sklenjeni z neko hibo in zato so neveljavni in se lahko nekako po nekoliko krajšem postopku kot nekoč doseže ničnost zakona. Kako pa ste vi videli njegovo odločitev, da je lani decembra razglasil izredno leto svetega usmiljenja, ki ste ga potem vse cerkve zdaj že zaključili v letu 2016. V čem se je pravzaprav ukazal ta pomen in kakšni rezultati so ali pa še bodo vidni? On ima gleda na cerkev v perspektivi celotnega sveta, katoliške cerkve v vseh, v zahodnem svetu, v Južnji Ameriki, skratka celega sveta. In vidi, koliko zla, koliko gorja, koliko je vsega tega bilo v cerkvi, bodi si zaradi sporov, tudi povečanega števila splavov. In skratka, to so problemi, ki zahtevajo neko posebno obravnavo in nek bolj ljubeč, usmiljen pogled cerkve, da ne bi zašli v neko sojenje in še manj pa obsojanje, ampak da gre cerkev naproti ljudem, ki so v stiski in ki živijo včasih v nemogočih okoliščinah. No, sedaj se bova posvetila tudi bolj tem prazničnem božično-novoletnemu vzdušju v nadaljevanju najenega pogovora. Glavni praznik seveda šele prihaja, a vse skupaj se je začelo torej na prvo adventno nedeljo, že konec novembra. Od kdaj pravzaprav se praznovanje Božiča poteka torej z adventom? Koliko časa pravzaprav že advent predstavlja uvod in v praznovanje Božiča? Torej, pri Božiču, pri praznovanju Božiča se vidi, čuti, lahko zaznamo nek razvoj, neke premike. Eno je znano, da je cerkev najprej praznovala samo praznike Jezusovega trpljenja in vstajenja.
Potem je pa, šele pozneje se je Božič uveljavil, tako kot naprimer raziskovalci začno raziskovati reko pri izlivu, tam, kjer je največja, najširša in grejo počasi potem proti izviru, včasih tisoče kilometrov daleč. Tako je tudi z Božičem bilo. Ne? Res pa je, da ga zaznamo, da so ga sprva praznovali drugače, tudi ker nihče ne ve za natančni datum rojstva, zato so ga na primer v Palestini in tudi v Rimu v začetku, tam v drugem, tretjem stoletju še praznovali maja meseca. In šele pozneje, cesar Avrelij v nekako postavil praznik nepremagljivega sonca 25. decembra, je pa cirkev ta poganski praznik pozneje skušala po kristijani. Tako poznamo že sredi 4. stoletja, skoraj povsod se je na hitro uveljavil, da so začeli praznovati 25. decembra, ker je končno Kristus, tisto sonce, ki je prišlo, tista velika luč, ki je razsvetlilo temo sveta in prineslo odrešenje. Ja, nekako se opada s tem, da tudi takrat se na tej severni polobli dan začne postopno spet se nekoliko daljšati. Zato je bil ta praznik nepremagljivega sonca, ker so pač praznovali to, hrepenili potem, da bo spet sonce dalo več svetlobe in toplote, da se bo dan začel daljšati in tema oziroma noč krajšati. Ja, za mnoge je, kot sem dejal, praznik Božiča najlepši med vsemi prazniki, ampak po hierarhiji pa je drugi v vrsti, ne? Velika noč je vendar tu ima svoj primat. Ja, no, Božič je zaradi svoje, kako bi rekel, družinskega praznovanja, družinske note, zato je tako priljubljen in pa tudi zaradi jaslic, ki se postavljajo, ker je nekaj konkretnega, zlasti otrokom se to najgloblje vtisne. Najbrž si ne znamo predstavljati, kako bi praznovali Božič po družinah brez jaslic. Zato je moje izkustvo bilo, da so v družine pred 30-40 leti, vem, ko sem bil na župniji, ogromno jaslic pokupili, tudi tisti, ki jih prej niso imeli, da je pa potem kar redka družina, ki jaslic ne bi imela. No, vi tudi sami izhajate iz številne družine. Ko se ozirate nazaj v otroštvo, kako se spominjate teh prazničnih dni, prazničnih utrinkov v adventnem in božičnem času? Najprej ti spomini niso ne vem kako globoki, pa kako bi rekli nekaj izrednega. Zakaj ne? V tisti najzgodnejši otroški dobi se spomnim, to so bila prva leta po vojni, se spomnim, takrat so bile še božične počitnice, so bratje in sestre, starejši od mene, prišli iz, kjer so bili v šolah, v internatih, da je bilo takrat bolj živahno in lepše nekako v družini. Druga karakteristika pa je, da kar nekaj let, vsa šolska leta, skoraj nismo mogli biti pri maši na Božič. Smo bili na Božič vedno brez maše. Maše so bile samo zjutraj, dopoldne, mi pa v šolah. Niti polnočnici velikokrat nismo šli, bodi si, ko smo bili majhni, smo pozaspali, ko so se drugi že še pripravljali na polnočnico. Zjutraj bo pa treba vstati, velikokrat ob šestih že in potem peš. Nisi smel biti zaspan, tako rekoč v šoli, če nas bi pa že včasih, ker so te po stran gledali, pa celo kaznovan, če so s tem ugotovili, da se bi pri polnočnici. Tako da ti spomini so tako, nekako bledi, ker ni majhna stvar, če dolga, dolga leta nismo mogli biti pri maši, zlasti, ker so bile maše samo dopoldne. No pa, če se povrneva sedaj v sedanji čas, dejal sem že uvodoma, da praznikov vsi ne doživljajo ali pa ne vsi, ne doživljamo vsi enako. Največje stiske ljudi pridejo na površje ravno v teh največjih praznikih. Težko je najbrž praznovati tistim, sploh danes, ki delajo dostojno in odgovorno opravljajo svoje delo, pa ne zaslužijo dovolj, da bi lahko preživeli svojo družino. Kakšno sporočilo božično prinaša takim ljudem tak praznik? Torej, res, Božič je danes
Najtežje je pravzaprav praznovati tistim, ki so sami, ki so osamljeni, ker sem rekel, da je to družinski praznik. Človek je osamljen, ki živi v morda razpadli družini, v razpadlem zakonu, kjer se ne razumejo in podobno, tam je najbrž težko. Druga težava je pa prav to, da si marsikdo ne more privoščiti tega, kar si lahko drugi. Zlasti, ker se čuti ta predbožična potrošniška mrzlica, veseli december, ko ti vse kliče in govori samo, če boš to in to kupil, če se boš udeležil te in te zabave, potem boš lepo praznoval. Praznovanje Božiča pa vemo, da je daleč od pravo praznovanje, od razkošja in bogatstva, ampak kot topline doma in naših medsebojnih odnosov. Ja, tudi to smo najbrž podedovali od tako imenovanega zahodnega potrošniškega kapitalistično usmerjenega sveta. Slovenija je pač neizogiben del tega in ko sva ravno pri Sloveniji, torej naši državi, ne samo, da je leto 2016 bilo jubilejno za novomeško škofijo, tudi slovenska država je praznovala letos 25. obletnico. Kako vi gledate na Slovenijo danes? Torej, kakšna je v vaših očeh Slovenija leta 2016? Ja, 25 let je od osamosvojitve in prav v božičnih praznikih praznujemo praznik samostojnosti in enotnosti, mislim, da je. Pa žali Bog se zdi, da smo velikokrat daleč od te enotnosti zlasti. Samostojni smo še do neke mere, vendar enotni pa gotovo ne. Vedno več je teh prepirov, ni tiste sprave, tako da človeku podzavestno pride jo na misel tiste besede, enotna sprava, mirne se k nam nazaj vrnejo. Vsi bi se morali bolj potruditi. Pri nas je usodno to, da je ta razdeljenost zlasti med vernimi in nevernimi. Razlike v politiki med strankami so povsod po svetu in so normalne in potrebne. Pri nas je pa izrazito to, da gre ta ločnica med vernimi in nevernimi, zato se zdi, da je ta sprava tako težka in skoraj nemogoča. To bomo morali prerasti zlasti strani družbenih gibanj in medijev in tako naprej. Teh razlik ne bomo smeli, sicer ne bomo nikoli enotni. Ja, najbrž le enotni smo tudi močnejši in ko smo ravno že pri tej temi nekako zaključiva v bolj veselem, optimističnem tonu v kontekstu vsega, kar bomo doživeli v prihodnjih dneh, kakšno je vaše božično sporočilo vsem državljankam in državljanom, torej vsem Slovenkam in Slovencem? Ja, Božič je, kot sem že rekel, družinski praznik. Nekoč veljal pregovor, velika noč se lahko praznuje kjerkoli, Božič pa le doma. In vsak Božič nas vabi na pot luči, dobrote, poštenja. Dal naj bi nam novih moči za premagovanje temnih sil znotraj nas in okoli nas. In predvsem bi se po letu usmiljenja morali potruditi še bolj za lepe medsebojne odnose, družinske, dobrohotne, bratske, sestrske, skratka, da bi drug drugemu omogočili čim lepše praznovanje. In zato želim vsem gledalkam in gledalcem, še zlasti bolnim, in tistim, ki nimajo pač sreče, da bi praznovali Božič v tistem lepem, veselem, družinskem vzdušju, obilo, miru, notranje, tolažbe, ki jo samo Bog lahko da, in pa tistega pravega veselja. V novem letu pa predvsem sreče, zdravja in obilnega Božjega blagoslova. Gospod Škof, mislim, da temu nimam sam kaj dodati. Hvala lepa za ta pogovor in vse dobro, kot ste tudi sami dejali, v prihodnje, v letu 2017. Hvala lepa za pogovor.
Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lep večer še naprej in ostanite v družbi vašega kanala.